Danes, po približno 20 letih prisotnosti in razvoja družbenih omrežij, ugotavljamo, da omrežja ne vplivajo zgolj na nas, posameznike, ampak na celotno družbo, logično. Družbena omrežja so namreč globoko zarisala v naše odnose, v naš način komuniciranja, kot opažamo, podajanje informacij, v hitrost novic in novosti, pa tudi lažnih ali resničnih. Družbena omrežja spreminjajo vse ostale informacijske kanale, predvsem pa spreminjajo nas uporabnike. Ali na slabše, ali na boljše, pa sem prepričana, da bo pokazal čas. Konec 90-ih let se prvič pojavi izraz spletna socialna omrežja, ki pa v pičlih 20-ih letih doživi en izjemen razmah. Družbena omrežja se razlikujejo glede na vrsto in uporabo in kateri ciljni skupini so namenjena. Nekatera so bolj v smislu klepetalnikov, druga za poslovne predstavitve in vsebine, drugi pa bloganje, oddeljene fotografij, videoposnetkov, audioposnetkov ali pa so celo zmes vsega naštetega. Sama se bom pri tej predstavitvi osredotočila predvsem na tista oziroma samo na tista omrežja, na katerih imamo v Mestni knjižnici Ljubljana tudi svoj profil. Predno pa si ogledamo še en pogled na njihovo uporabo doma in v svetu. Zdaj tale podatek je od Valikona, mogoče že malo zastarel glede na prejšnje 2 leti, ko je pač dejansko obstajal gotovo večji porast uporabe družbenih omrežij, ne glede na to, da smo bili več ali manj doma. Ampak vseeno, neke podatki so osnovni in pa v svetu vidimo, da je pač uporaba dejansko več kot polovica vsega prebivalstva uporablja družbena omrežja. Ja, zdaj pa spet ne dela. Ne tika. Dela, hvala. Mogoče že uveljavljena fraza, ki morda parafrizira Shakespeareovo biti ali ne biti. Torej, če si na spletu obstajaš, če si objavil, se je to zgodilo, sicer se ni zgodilo oziroma ti ne verjamemo, oziroma zdaj smo že na naslednji stopni, ko lahko rečemo, da tudi če si objavil, ti ne verjamemo, tako da ne vem, kaj bo sledilo temu. Ampak družbena omrežja skratka prvotno niso bila namenjena v poslovne namene, ampak za komunikacijo med fizičnimi osebami. Smo po knjižnicah kmalo spoznali vsi, tako v Mestni knjižnici Ljubljana, kot gotovo tudi v drugih knjižnicah, da v družbenih omrežjih prav dolgo ne bomo mogli več ignorirati in da se enostavno moramo vključiti in jih izkoristiti v največji možni meri. Zdaj, z leti prisotnosti in objavljanja smo se tudi veliko naučili o komunikaciji, predvsem od dobrih primerih, ko so recimo všečki pa komentarji kar leteli, in smo se pač bili ponosni in veseli na svoje objave. Še več smo se pa mogoče naučili takrat, kadar smo mogoče malo s kako manj primerno objavo, pa s kakšnimi neugodnimi komentarji se srečali in smo se mogli naučiti temu prilagajati in se pač učili nove komunikacije tudi preko družbenih omrežij. Imajo pa seveda družbena omrežja številne prednosti, jih nekaj omenim. Med prvimi je gotovo prepoznavnost knjižnice v lokalnem in širšem okolju, potem odnosi, ki se na omreži gradijo dvosmerno, a ne se omogočajo komentiranje, podajanje mnen, omogočajo tudi oglašanje uporabnikov na zasebnih omrežjih in se na ta način zagotovo razlikujejo od na neki način statičnih spletnih strani, ki jih knjižnice uporabljamo. Potem oglaševanje oziroma bolje objavljanje na družbenih omrežjih je brezplačno, doseže širši krog posameznikov, lahko se seveda poslužimo tudi plačljivega oglaševanja in s tem še targetiramo oziroma dosežemo ciljne skupine, ki jih želimo. Naslednja odlika je gotovo hitro obveščanje, kar se v zadnjem času v zelo obzrednih dogodkih nam pride še posebej prav. In pa ta gotovo ta prednost pridobivanja, vsaj upamo, da s tem tudi pridobivamo nove člane z novimi sledilci. Vsekakor dosežemo širšo okolje, kakor pa samo člane. In pa potem seveda nagovarjanje različnih ciljnih skupin in drugo. Poleg priložnosti in prednosti pa lahko družbena omrežja predstavljajo tudi, rečemo, nadlogo ali pa mogoče lepše rečeno izziv. Dobro veste, s čem se soočamo v zasebnih
profilih, a ne, s kakšnimi nevarnostmi. Zdaj pri knjižnicah ali pa pri nas je pa seveda so neki drugi izzivi, se pojavijo. In sicer preden, a ne, ko se mi odločimo, da bomo vzpostavili nek določen profil na nekem omrežju, je prvo vprašanje pri nas v knjižnicah gotovo, kdo bo profil vodil in skrbel za dnevne objave, katere bodo tiste vsebine, ki so vredne našega časa in našega dela in ali bodo objave res prinesle neke konkretne rezultate knjižnice, ali se nam to res splača. A ne, rezultati za nas so gotovo več obiska, več članov, več izposoja ali pa vsaj več branja. A ne. Skratka, pred začetkom objave profila na nekem omrežju moramo vrednotati celotno zgodbo, kdo, kaj in zakaj. Če si pogledamo na našem primeru, predno odpremo profil na nekem omrežju, si ga pri nas dobro ogledamo, če ga že ne uporabljamo sami, pregledamo statistiko, komu je namenjeno, kdo so njegovi uporabniki in kaj je smiselno objavljati in kaj ne, pa v kakšni obliki. Na podlagi teh podatkov skupaj s kolegi pripravimo neka osnovna izhodišča in v Mestni knjižnici Ljubljana imamo že od prvega odprtega profila nek interni dokument, ki ga stalno dopolnjujemo. In njem imamo dejansko v vsakem profilu zapisane vse osnovne podatke. Za kater profil gre, kaj je tam pomembno, kdo objavlja, kdo nadomešča glavnega, koliko objav na dan naredimo, katere vsebine so primerne in podobno. Ne? Pri vsebinah, če lahko omenim, pazimo, da ne objavljamo izključno le dogodkov, ki jih organiziramo, da ne postanemo neka oglasna tabla, ampak se trudimo, da zastopamo kulturno institucijo kot knjižnica na nekem nivoju, ne objavljamo, ne vem, stalno kuškov, muckov, pa ptičkov na knjigah, a ne, čeprav te dejansko največ všečkov dobijo, ampak moramo še kaj drugega povedati. A ne. Zelo pazimo oziroma se ne ukvarjamo z nekimi ideološkimi, verskimi, političnimi vprašanji, ker veste, da pač in tudi raznim tematikam, ki so trenutno v družbi, burijo duhove, tega je sicer vedno več, a ne? Zato smo tudi sami postali zelo, tako kot so na drugi strani občutljivi uporabniki, moramo biti tudi mi občutljivi in vedeti, kaj, oziroma zaznati to občutljivost in vedeti, kaj objavljati in kaj rajši ne, ali pa zapeljati na nek tak zelo primeren način, ko si ga pa v knjižnici tudi smo dosti iznajdljivi, da znamo, a ne? Ali s knjigami, ali z nekimi citati, lahko tudi neko težko tematiko obrnemo v neko zanimivo razmišljanje ali pa malo izzovemo. Ne? Not v tem dokumentu imamo zapisan tudi, kaj naredimo v kakšnih neprijetnih situacijah, ne? Recimo pod katerimi pogoji brišemo kakšen komentar, to se zelo neradi počnemo, ampak včasih se tudi to zgodi ali pa v katerih primerih blokiramo kakšnega uporabnika, kar pa tudi na srečo zelo redko kdaj pride. Mislim, da smo imeli mogoče samo en tak primer. No, tako da smo v bistvu zaradi izjemnega vpliva družbenih omrežij v zadnjih letih pravzaprav prisiljeni izvajati cel niz pravil javnega komuniciranja, ki smo se ga mogli na nek način sami naučiti, nekaj smo pridobili na kakšnih izobraževanjih ali pa se učimo drug od drugega. Zato nam takle dokument pride res izredno prav, saj imamo, kot boste videli, profilov več in ker je nas vedno več zaposlenih sodeluje pri tem in ker so tudi spremembe na omrežjih stalne. Imamo torej 14 aktivnih profilov na 5 omrežjih, 25 zaposlenih je trenutno vključeno v objavljanje, tam. Od tega v polovica od teh, upeta v vsak dan je objavljanje, druge polovica pa rečemo rezerva ali pa nadomeščanje, ampak kar enih 25 nastalno sodeluje. Delovna mesta zaposlenih, ki to upravljamo, so zelo različna, od spletne urednice, PR-ovke, vodje knjižnic, vodje služb, bibliotekarjev, knjižničarjev. Skratka, vsak, ki ima vsaj neki smisla za to, ki ima željo po tem delu, a ne, se lahko pridruži in dela, pač zraven sodeluje in dela objave. Kaj je izjemno pomembno, smo odkrili timsko delo, tako kot pri drugih stvarih v knjižnici, tudi pri družbenih omrežjih, kajti če samo ena oseba vodi, se hitro iztroši na nek način, zmanjka idej, zmanjka entuzijazma in tako. Poleg timskega pa tudi plansko delo, to pomeni, da se redno dobivamo enkrat na teden in vnaprej določimo, planiramo. Pri delu uporabljamo Google koledar in pa tudi Facebook planner, zdaj smo pa tudi uvedli nekako poskusno, rečemo, za vseh teh 25 zaposlenih še aplikacijo Slack,
SLACK, če kdo ne pozna, jaz nisem, in sicer za sprotno hitro interno komunikacijo. Zgleda kar uporabno, ampak bomo s časoma videli, nam to, ker prek pošte je res težko 25 ljudi nagovarjati in tudi mi se zamenjujemo in stalno, tako da zgleda, da bo tole kar namečkano lajšal delo. Kaj se mi zdi tudi pomembno je, da do dela na družbenih omrežjih pristopamo z vso resnostjo in odgovornostjo, saj gre za pomembne komunikacijske kanale, na katerih nas spremljajo konkretni sledilci, bodi si posamezniki ali pa inštitucija. In vsak sledilc šteje in vsak je pomemben, ne glede na to, koliko jih imamo, čeprav se radi pohvalimo, da jih imamo veliko in jih imamo veliko, tile podatki so z konca leta prejšnjega, do danes se je ta številka čist pri vseh omrežjih že povišala. Zdaj pa najbolje, da vas kar peljem skozi časovnico naših omrežij oziroma pregled naših profilov. Prvi profil, ki smo ga odprli januarja 2009, je seveda bil na Facebooku, sprva kot osebni, potem pa osebni profil, ker je to edino omogočal takrat Facebook, potem pa smo ga preoblikovali v stran za organizacije. Levo so na vaši levi so začetki, desno pa podoba danes. Facebook je kot spletno socialno mrežo ena najbolj prodornih medijev, omogoča nagovarjanje širokega kroga ljudi, vse, kar omogoča to omrežje in ponuja, smo tudi mi uporabljamo in med drugim tudi plačljivo oglaševanje. Skratka, vse, kar omogoča, smo že uporabljali. Na Facebook profilu imamo največ, oziroma na Facebook omrežju imamo največ profilov, trenutno 10. Dogovorili smo se namreč v mestni knjižnici Ljubljana, da ima vsaka knjižnica mestnega območja svoj profil, prav tako slovanska, potujoča knjižnica, pa Trubarjeva hiša literature, ker dejansko vsaka nagovarja svoje lokalno okolje, svoje obiskovalce, ki tja prihajajo. Ne glede na to, da je Ljubljana ni tako veliko mesto, ampak vendarle, vsaka knjižnica ima dejansko svoje obiskovalce, svoje dogodke, pa tudi svoj način komuniciranja in ugotavljamo, da je to, da je fajn tako. Ne? Imamo pa seveda ta profil mestne knjižnice Ljubljana kot nek, ne bom rekla glih glavni, ker ne more biti, ker ni tako postavljen Facebook, da bi to omogočil, ampak rečemo nek osnovni profil našega zavoda, kjer pa objavljamo predvsem tisto, kar je za vse knjižnice, pa za vse profile pač enotno in pomembno. Je pa tudi ta možnost, kar je zelo fajn, centralnega sistema, ki ga nam Facebook omogoča in se ga tudi glavni uredniki poslužujemo, da imamo dejansko nad vsemi profili pregled, nadzor in tudi lahko objavljamo in prehajamo med njimi. V istem letu decembra smo na YouTube spostavili tudi profil, svoj profil za objavo posnetkov dogodkov, še zmer je temu namenjen, levo nekdanje, desno zdajšnje. Odkar so se pa dogodki preselili na splet, v začetku smo imeli za dogodke, smo dogodke predvsem snemali tiste, ki so se nam zdeli zelo zanimivi, posebni gostje in se nam zdeli zanimivo, da to vidi širša publika, ampak pred dvemi leti, ko smo se vsi srečali s temi zaprtjem knjižnic, smo pa in smo začeli objavljati vse, kar pravzaprav organiziramo in tudi zdaj še zmeri tudi dogodke, ki jih izvajamo v živo, snemamo in objavljamo. Tako da trenutno imamo čez 800 posnetkov objavljenih. Profil na YouTube zelo priporočamo knjižnicam kot možnost, če že ne predstavljanja, pa vsaj tudi ohranjanja lastnih posnetkov. Dve let kasneje smo se pridružili Twitterju. Twitter je zelo specifično omrežje, predvsem zaradi omejitve števila znakov in zaradi hitre odzivnosti. Upravljanje na Twitterju je mogoče za knjižnice mečkem bolj zahtevno. Pravzaprav bi potreboval nekoga 24/7 gor, ne? Ker bi da takoj odgovarja na vse, kar pa je mal težje, ne? Ker je ta hitra odzivnost na Twitterju ključna. Je pa vseeno odličen za spremljanje dogajanja na določenih področjih. A ne? Mi smo del različnih list, pri nas in na tujem, z področja knjižničarstva, z področja kulture in tako sledimo objavam drugih, ki pa sledijo nam. Google Plus, samo omenjam, je bilo omrežje, ki je pač probalo biti pa je ugasno, pa je ugasno, mi smo tudi gor imeli profil, ampak nečki nimam zapovedati posebenega, ker ni zaživelo, ne, so ga dejansko druga omrežja povozila, ja, pohrustala, ja. Pinterest, gotov vsi poznate, a ne, ka deluje res kot neka oglasna tabla, na katero lahko uporabniki pripenjajo slike
in posnetke ogledujemo si pa lahko čisto vsi, ne rabiš med svojega profila, dostopno je vse. Mi smo ga ustvarjali leta 2012, je še vedno dostopen, nismo pa več aktivni. Tako da imamo neke vrste, rečemo, arhiv, uporabimo tudi kakšno fotografijo ali pa kakšno pozabljeno idejo, pač nostalgično, kot se za Pinterest tudi spodobi. Opala. Potem pa je Instagram. Je pač eno tako hvaležno in enostavno omrežje, ki omogoča objavljanje fotografij in kratkih posnetkov. Za urejanje slik lahko uporabljamo različne filtre in nastavitve. Isto lahko kot pri Facebooku vzpostavljamo stike, sledimo, komentirajo, všečkamo in tako naprej. Priložnost Instagrama za knjižnice vidimo v tem, da lahko promovirajo svoje storitve na vizualen in kreativen in dosti enostaven način, ki ne terja veliko napora. Fotografije se pa označ s temi hashtagi, ki so v bistvu neke vrste nek ključ do iskanja. Ne? Instagram se dobro dopolnjuje tudi z objavami iz Facebooka, kot veste, tudi je od Facebooka Instagram, tako da, ko delaš objavo za Facebook, je lahko hkrati tudi delaš samo eno in je že deliš lahko na obeh omrežjih. Tako da je res preprosto in neproblematično omrežje. Kot zadnjega pa predstavljam najmlajšega, to je TikTok, ki smo se mu pridružili lansko leto. Sprva se je, zato ga bom mečken daljš, ampak vse na kratko predstavlja, sprva se je uveljavil na Kitajskem in v 2 letih obstoja po številu ogledov presegel YouTube, Facebook in Instagram. Leta 2020 je postal to najbolj popularno omrežje, jasno zakaj, njihovi uporabniki so stari med 16 in 24 let, vsi so na telefonih in logično, da je najbolj obiskano in najbolj gledano in najbolj spremljano omrežje. Pa seveda tudi zaradi načina, na TikToku se objavlja izključno kratke videe, ki jih lahko kreativno obdelaš z zelo različnimi in neštetimi efekti in potem dodaš glasbo. Objave se pa tudi tako kot podoben, kot na Pinterestu ne prikazujejo samo tistim, ki so uporabniki, ampak tudi naključnim uporabnikom. Tako da, če sam odprete TikTok, skratka, za mlajše. Ali kako ne komentiram. Počas ga tudi knjižnice spoznavamo in uporabljamo, v tujini že kar precej, v Sloveniji pa so pionirji na tem področju knjižnica Tržička, so bili prvi leta 2020, pa mislim, da smo potem bili takoj za njimi mi. Če želimo nagovarjati mlade, ki jih težko dobimo v knjižnice, je to gotov nek profil, kjer jih pa res dobimo, kjer jih res zajamemo. Zdaj bi jaz ta en posnetek, mogoče, ker smo imeli največ ogledov, in sicer kar 19 tisoč, če sem se jaz prav. Knjižnica, prosim. No, skratka, tlele so objave vsebine, s katerimi pač nagovarjamo predvsem, kot sem že rekla, mlade. Naš profil, ne še omenjam to, da naš profil na TikToku vodi kolegica iz knjižnice Prežihov Voranc, ki je večino posnetkov do zdaj naredila sama, s pomočjo nekih kolegov se je pa zdaj oblikovala širša ekipa iz vseh knjižnic celotne MKL, ki bodo pač pripravljali posnetke na TikToku. Kako uspešni so in bodo pri tem, pa si oglejte na našem profilu. Ja, zdaj pa spet za šteko. Sem pa zaključila. Tako da spremljite nas in oglejte, sledite nam. Če pa vas kaj zanima, mi pa pišite. Hvala.